Danes se pa nahajamo na Idrijskem in sicer greva na prvi hrib Bevkov vrh. Parkirala sva na teh koordinatah, ki jih zelo lepo dajeta gor v številčni obliki pod sliko ali kako drugače Tomi in pa Primož. S57 Viktor Viktor, Tomi je pa S50 Tango Delta, obema najlepša hvala. Najlepša hvala tudi Primožu včeraj za usmerjanje, na kjer hrib se da najprej iti. Najprej sem mislil, da bi šla iz kontrasmeri, tako da bi bilo potem nekaj vožnje celo nazaj, ker bi se še pol rada v Idrijo vrnila. Tako da smo midva prišla iz Škofjeloške smeri. Bo zdaj zaradi tega mnogo več vožnje in pol naprej, ker bo šla v bistvu sem naprej naslednji hrib, je namreč Sivka. Tale Bevkov vrh je 1051 metrov visok hribček. Predvidevam, da je zdaj ta prav čas za tle gor. Bonus točk sicer ni več, ampak nema veze. Božja je pa zdaj nekaj zagledala in preverja. A je to, če imaš ali ni? Ja? No, po vohanju, pokaži. Voham, če imaš, ja. Evo, če imaš, koliko čte. Ja, par dni nazaj sta bile 2 smrtni žrtvi. Kaj je že tisto, pomladanski podlesek, ne? Tako da pazite pri tem vračanju nazaj k naravi. Hočem reči, da Bevkov vrh ni neki presežek. Mi pa še vsi ti hribi večinoma tle okrog Idrije manjkajo, tako da bova verjetno zdaj delala hribe okrog Idrije pa okrog Železnikov, dokler više gor malo ne skopni še bolj sneg. Radioamaterska oznaka S5 Tango Kilo 020, lepa okrogla oznaka. Predvidevam, da je sam vrh tam gor nekje ali pa na to stran. Bomo videli, se pravim, prvič so tle in gremo naprej. Se vidimo malo više. Že po teh prvih parih korakih po tej cesti gor se nam odpravijo kar zanimivi pogledi na okoliške hribčke. Predvsem se počudimo res, koliko je Čemaža tam dol, ko je očitno nek potok. Je vse zeleno od samega Čemaža, pa se pol verjetno razširi tle gor. Še po hribu. Tako izgleda tale reč pot na Bevkov vrh. Smo pa drugače 4. aprila 2026. Vreme bo super, naj ne bi bilo vetra. Vetra smo imeli v izobilju v prejšnjih dnevih, tako da smo se ga že malo naveličali, pa tudi temperature so zdaj zelo prijetne za tole našo vso ta dejavnost. Kar med kolesnicami. Ja, rasta, če imaš, ne. Na tem križišču, ko pridemo do teh 1, 2, 3, 4 odcepe, gremo v tistega, ki gre v desno smer gor. Sicer pa imate GPS navigacijo. Če ste si jo zloadali na telefon. Vidim, da od tega hriba ne bo res nekega hudega naprezanja. Z Božjo se hitro dvigujeva. Kmalu bova na tisti neke vrste transverzali, ki je na navigacijah označena z rdečo črtico. Tle je nek parkiran dinozaver, ki bo nekaj delal nove ceste. Ja, pa res, verjetno je to pogozdeno. Na tem križišču zavijamo levo gor naprej po tem kolovozu.
In smo tako rekoč že zelo blizu samega cilja. Ko prispemo do tega platojčka, prvič zagledamo tale znak planinski in pa tudi pogled na to stran se nam odpre proti višjim hribom, kjer je še sneg. Tukaj je še en dinozaver parkiran. Spravilo drv. No, in tule imamo še samo pogrebeno do samega vrha. Še par korakov in prispemo na Bevkov vrh. Takole pa izgleda. Žig, pri kapelici ti piše 10 minut. Zdaj bom šla pa gledati, še kapelica gleda naprej. No, pejte, jaz bom to cvet kakšne zveze naredil. Bom tudi pošlikala, pa hlače vem. Soča 5-6 Kavnik Ravne. Jane, živijo, SP6 Kavnik Ravne, 5-9 si na tango kilo 20. 4-6, kje je to? Bevkov vrh, nad Idrijo gor tam. O, dobro, lepo prijaš do mene. Hvala ti pa čim več zvez. Evo, 7-3 Aleksandar. Ja, a imaš SSB tudi? Ne, tega pa nimam. Ja, ok, ko bo nekaj testiral tale Kvanšenk, če bo uspelo. Ok, pozdrav, kdo je še bil? Ceko Sota, Soča 5-7, Soča Portabel, Sota. Sierra 5-5 Viktor November. S55 Viktor November, Vili s Vokičem to malo postajo 5-9. A je bilo to za F55 Viktor November? Mečkem daljšo relacijo bom naredil, da me boš probal dobiti, ker si z Janezom delal, je bilo zelo slabo, vmes je bilo pa dobro. Pa izvoli. Ja, standardno, 1 meter dolga antena, Vokič v roki, pa pol to treba najti. Zdaj si 5-9+++. Ja, ti si pa 4-4. Hvala, Aleksandar. Ja, Vili, pridi pol, ko bom tle končal, grem na SSB, ampak imam Kvanšenga zravno, pa do polnoči sem neke softvere gor dajo. Tako da, če te ne bom slišal, ker nekam čudno se s prejemnikom dogaja, vdaje dela pa v redu, 4,5 vate. Ko tle končam, grem tja, ok? Ja, SSB bom čakal spod, toliko sem te zastopil. Vmes pa nič. Ja, ok, imam samo Kvanšenga zraven, tako da ne vem, če bo šlo, bomo probali, ok? Ok, Kvanšenga, ja, vem. Velja, hvala, življen. Živijo, S57S Portabel. Soča 5-7 Velenje, Soča 5-7 Velenje, Soča 5-7 Velenje, če ostaneš tako, kot si bil, prvi video je 4-4. Ja, Primož, ti si 5-9, ok? Ok, hvala za 5-9-7-3. Ja, hvala za napotke včeraj, sva našla super, pa greva kontra, tako kot si rekel. Ni problema, samo uživajte. Ok, samo malo da zapišem.
599. This is a small Chinese 30-40 euro Quansheng with IG, I can show you, IG software, the version 2 something, it's very quick, 2.9 R4. And as you can see, you can do it CW with keying with that button. It's a little bit so-so, but it can be done. I forget the call sign. But I will look which call sign is that. One girl was in California making a QSOs with that stuff. So I take decision to put this software also on and try it, and it's working. So amazing. $40 radio, and you can do CW as well. Also SSB, but SSB is very distorted because it is a double side band. You can do it, but it is so-so. So that's it. Very small, and I have a 1 meter long antenna. This is ABRI, Alpha Bravo Bravo Radio Echo Echo ABRI antenna. But be careful when you're buying this, because it is a lot of not working units on the Temu and on the AliExpress. So you have to be very careful to buy from the company directly. Sklepna misel. Tale Belkov vrh bo mi pa ostal v lepem spominu. Namreč s tem poceni Quanshengom sem uspel narediti prvo telegrafijsko zvezo. V samem hribu ni veliko kaj zapovedati. Izredno. Razgled je do kapelce. Do kapelce je zelo razgledna pot. Zelo lepo se vidi. Koliko si porabila do tega? 10 minut? 10 minut, ampak to jaz nisem 10 minut porabila. Ja. Sem se stravnik, če gre. No, vmes, ko sem jaz te zveze čaral tle, s tole postajco je Božo še šla ogledati kopelcu. Tako da se tudi tisto lahko obiše. Si pa rekla, da je transverzala tle poteka, ne? Ja, in da gre tudi na Sivko, od kapelce piše, da je 2 ure pa 15 kost do Sivke. Nisem tako dober sicer vseh stvari brala, ampak Ja. so ti hribi povezani. Ja, to je tudi ena od variant, če greste sem na počitnice na Idrsko. Midva ne bova se da to upraviti, ja, midva bova se peljala ta na izhodišče za Sivko z avtom. Potem pa imamo še ta tretji hrib, sem pozabil. Pa greva na ene žlikrofe. A greste zraven? Bova tisto tudi posnela. Dobro, pot sama, kot sem rekel, je super. Si lahko v tem času nabereš. Če imaš, ja, Boža, tle. Se gre tle, okej. Je pa zelo veliko teh potk, tako da je res mogoče malo fajn imeti navigacijo vklopljeno. Hitro zaviješ na kako drugo. Kot po vseh slovenskih tehle nizkih hribih. Toliko iz tega prvega hriba. Lep pozdrav od naju z Božo.